Koga boste podprli na letošnjih predsedniških volitvah? Ja, dr. Zvera bom podprl, pa tudi vsi moji doma. Smem vprašati, zakaj? Zaradi tega, ker je prvi človek tako, kot mora biti, ima svoj program. Najbolj se mi pa dopade to, da je rekel, da bo zbližal Slovence, dejansko ne tako kot zdaj, ko predsednik, v narekovajih, predsednik dr. Turk pravi, da je javno izjavo, da je barvan in rod drugorazredna tema, tak človek ne mora biti predsednik, niti se več politiki nikjer ne sme pojaviti, po mojem mnenju. Za Slovenijo živi.